Lepo pozdravljeni. Projekt Priložnost za vse in zgodovina mesta v luči nemških posegov vanj v tokratni oddaji. Začenjamo pa z animiranimi podobami in animiranim filmom. Prvi slovenski animirani film je nastal v lutkovni tehniki. Leta 1952 ga je podpisal Saša Dobrila po motivih bratov Grimm. Sodobne smernice predstavlja mariborski segment festivala Animateka. Gre za serijo projekcij mnogotirih glasov, ki se nalagajo v skladovnici animiranega filma z vseh koncev sveta. V ospredju je program Mali slon in simpozij, ki tematizira preplet izobraževalnega procesa in animiranega filma. C'est un festival qui a l'air de grandir chaque année avec une volonté spécifique de montrer aux enfants des beaux films, de leur faire partager le plaisir du cinéma d'animation. Je crois que c'est très important de commencer très jeune. C'est très bien. Leta 2010 smo pripravili prvo edicijo festivala Animateke tudi v Mariboru. Nekako zdaj do tega trenutka smo vrasli. Mislim, da Evropska predstavnica za kulturo je res enkraten dogodek in enkraten finančni input za producente. Dalje pa se bomo producenti mogli znajti sami. Ne? In to priložnost letošnjo izkoristiti za to, da vzpostavimo ta okvir in se začnemo tudi dosti bolj ozirati verjetno proti evropskim možnostim financiranja. Tokratno edicijo v produkciji Društva za razvoj filmske kulture, Društva za oživljanje zgodbe Dva koluta, Zavoda Udarnik in Maribora 2012 zaznamuje razstava norveškega stripovskega avtorja Larsa Fiskeja. Predstavlja se z delom iz serije interpretacij Matjemanije. Fiske kot da poudarja, da je avtor načelo določene enotnosti pisave in vir izraza. We see on the wall the black and white one is a fictional work, so it's a fictional work about a poet and his struggle in succeeding in the literary world, and the other work, this work is a very dark satire about the literary world, which I myself has experienced, and I've used my own experiences, and it's very cynical, and people are hurting each other and treating each other like shit, and it's a very interesting material. Pozdravljeni, Hana Repše. Kaj je geslo mednarodnega simpozija pod okriljem Animateke, ki v teh dneh poteka v Mariboru? Simpozija o vzgoji in izobraževanju na področju animiranega filma je v bistvu trenutek, kjer so se združile različne prakse različnih ljudi, ki delajo po celem svetu z otroki v animiranem filmu oziroma z otroki in mladimi na področju animiranega filma. Gre za to, da je področje filma v vzgoji na splošno zapostavljeno, ampak so različne organizacije, ki se trudijo to umetnost približati mladim. Izdali ste tudi zbornik na temo vključevanja animiranega filma v vzgojno-izobraževalne procese. Ja, v bistvu tako je. Animirani film v izobraževanju je naslov knjige. Gre v bistvu za mogoče zbornik ali bolj rečeno priročnik, ki ga lahko in učitelji tako v Sloveniji kot mednarodno, kajti je dvojezičen, uporabljajo za prve korake, ko želijo animirani film res približati otrokom. Je nekakšen povzetek tega simpozija, se pravi, te ljudje, ki so se predstavljali svoje dobre prakse, tudi pišejo prispevke in poudarjajo določen segment, določeno temo animiranega filma, ki je pač ključen, pomemben tudi za vzgojo otrok. V tem kontekstu sledite smernicam Evropske komisije. Ja, v bistvu tako je, da sploh od leta 2014 do 2020 se daje zelo velik poudarek na ustvarjalno Evropo in pač dosti sredstev se bo vložilo prav v medijsko opismenovanje mladih. Tudi simpozij, ki se je zgodil v Mariboru, je zelo dobro podprl EPK in pa tudi Media Desk Slovenije, ki je pač povezava med tem, kar se dogaja v Sloveniji in Evropsko komisijo. Med slovenskimi kinematografi filmsko vzgojo posebej razvija Ljubljanski kinodvor, se kaj takega obeta tudi Mariboru.
Ja, Kinodvor, moram reči, da dela zelo odlično delo. Zdaj tudi že nekaj let na sceni in njihovi programi so odlični, sploh v navezavi te vzgoja za film. Kinoudarnik, tudi Animateka je in v Kinodvoru, se pravi, prvi teden se dogaja v Kinodvoru, drugi teden v Mariboru v Kinoudarnik. In tudi Udarnik se trudi, da bi svoj izobraževalni program, ki ga je že postavil oziroma temelje že ima, še malo bolj splasiral, da bi pač šole to začele izkoriščati. Hvala lepa. Hvala vam. Od sredine 19. stoletja je v Mariboru županovalo 7 nemških županov. Do radikalizacije nemške politike na tem prostoru je prišlo ob koncu 19. stoletja. Stoletje preobratov med letoma 1846 in 1946 je osvetlila ena najbolj obiskanih razstav letošnjega programa Prestolnice kulture – Nemci in Maribor. Zdaj je na knjižnih policah tudi katalog razstave. Nemci so v preteklosti močno zaznamovali mesto ob Dravi. Po koncu prve svetovne vojne so bili pomemben akter gospodarstva. Po letu 1895 se je nemško-nacionalna politika v državi začela radikalizirati. 1895. je bila ustanovljena Deutsche Volkspartei. Razstava o mariborskih Nemcih med marcem in junijem, postavljena v nekdanjo veliko kavarno, je predstavila politični okvir stoletja. Mestni kulturi pa se je približevala tudi od spodaj na način mikrozgodovine in tako tudi prevračala družbeno hierarhijo, ki razvršča po pomembnosti. Pred prvo svetovno vojno je Maribor živelo tako rekoč 80% nemškega prebivalstva. V mojih očeh pomeni predvsem odpiranje neke teme, ki ni bila dobesedno tabu, je pa bila tema, o kateri se je nekoliko manj govorilo ali pa se je govorilo v nekih drobcih. Ta razstava je pa prinesla neko povezavo tega v celoto in odpiranje mogoče refleksije o nekem delu zgodovine mesta, ki je bil v nekem obdobju mogoče malo manj poznan od drugih. Serija literarnih postaj v središče postavlja rokovanje z besedami, ki se prekrivajo in združujejo, se ohranjajo in omogočajo analizo in sestavljanje kompleksnih predstav. Mitja Čander je nastopil kot zadnji gost v letošnjem nizu. Spregovoril je o književnosti kot prostoru svobode, o svojem sledenju logiki prebranega in soočanju naslovov v novem momentu, ter o založniški poti in esejističnih knjigah, ki spregovarjajo o literaturi in intrigantnih knjižnih naslovih. Mislim, da sem to, kar sem imel v literaturi zapovedati, za nekaj časa povedal in da bom pač pisal oziroma nekaj se mi je celo uspelo poleti napisati drugačen tip proze, neko bolj osebno autobiografsko prozo, ker mislim, da v knjigah sem zaenkrat povedal, kar sem imel zapovedati, ker drugače se začneš nujno ponavljati in se ti to zgodi, kar se žal marsikomu, ki piše v literaturi, zgodi, da potem piše vedno isto. Ne glede, katera knjiga je, vedno izrisuje nek svoj pogled na svet, kar je seveda naravno, logično. Ampak se ti naenkrat potem zgodi, da to pisanje ni več zanimivo in da se na nek način lahko celo vedno manj dotika realno literature, o kateri govori, ampak vedno bolj govori samo še to isto svojo zgodbo. Tudi filmsko branje je hkrati dejanje, produkcija in gesta pisanja. To potrjuje novi film Maje Weiss, Pisatelj in mesto, Drago Jančar in Maribor. Projekt Severni si tako dobiva svoje nadaljevanje v gibljivih slikah, izrisuje zgodbo mesta ob Dravi in pisatelja v njem, opaža podobnosti, odkriva povezave, beleži meje in ločnice. Dokumentarec pisatelju sledi po prizoriščih Prestolnice kulture. Logika transformacij izrisuje novo podobo mesta, ki deluje kot dobro in natančno izbrana poetična replika v ogledalu. Filmski poklon Drago Jančarju. Dokumentarni film je nastal na podlagi projekta Severni si, Ateljeje Apel, Livije Pandur in na pobudo Tomaža Pandurja. Projekt, ki je vseboval 4 dogodke, z Dragom Jančarjem in v bistvu 6 svetlobnih napisov v mestu, ki so spremenili na ta način podobo mesta.
Ja, moji občutki so predvsem ti, da je treba s tem končati. Zdaj sem postal še filmski igralec v filmu o sebi in to je že tista točka, kjer se je treba vrniti nazaj v samoto, k pisanju in tako naprej. Vse leto sem praktično nastopal v Mariboru, seveda v presledkih, govoril, bral in tako naprej. To ni centralni projekt Evropske prestolnice kulture, bil je obrobni projekt, ampak je upam pustil neko znamenje, nek pečat, nek spomin na to, da so literarni stavki povezani z usodo mesta, z njegovo zgodovino, z življenjem ljudi v njem. Zdaj pa že ves čas nekakšno sikanje, noro, kačasto, nervozno. V tilniku spet zavora, kot v avtobusu zjutraj. Zavora? Zaskočilo se je. Kaj bi rad, pravi Pavel Vatovič skoraj na glas, da se z vseh strani obrnejo? Na uredništvo gotovo sika živčno, veliko sranje je. Vem, pridem, vem, vse vem. Za najgloblje odtenke življenja vem. Za zvoke, za luči, za življenje uličnih prehodov vem. Za kretnje, ki jih spočenjajo neznani vzgibi. Za črno sluz, ki se strese v lobanji. Za svetlobo, ki jo otiplješ. Za dele telesa, ki ga z neznanskim naporom drži skupaj. Tudi za kakšno hujšo zmedo vem, kot je tale naša politična zadevica. Za vesolno zmedo, za njene visoke trenutke, za prastare stvari, za strah zemlje. Kultura ni ovira in priložnost za vse sta gesli dela kulturne prestolnice Evrope, ki stavi na odstranjevanje ovir in tako omogoča dostopnost oseb s posebnimi potrebami do prizorišč in programa. O emancipatornih gestah in načinih vključevanja v družbo v nadaljevanju. Vsaka meja nosi v sebi možnost svoje lastne transgresije in prestopanja ovir. Posameznik v družbi deleži kot akter dela, ki ga upravlja in tako prispeva v homogeno celoto. Na različnih poljih delovanja so se uspešno uveljavili gostje okrogle mize. Alenka Kreč-Bricelj, Mitja Čander, Suzana Oreški in Tina Cerk. Nastopili so proti etiketiranju v družbi in za enake možnosti. Proti paternalizmu in za svoj lastni glas. Zavod Maribor 2012 je sodeloval z različnimi invalidskimi društvi. Rezultat so gledališke predstave in delavnice v mestnem parku. Na spletni strani so označili dostopnost posameznih prizorišč. Digitalne vsebine so prilagodili slepim in slabovidnim. Kultura mora biti dostopna, ampak mora biti dostopna fizično in dostopna na nivoju emancipacije. Ne? Tako da pač mislim, da tukaj gre sta te dve stvari z roko v roki. Ne? Tako da, če nekdo fizično ne bo mogel dostopati do nečesa, to mu enostavno pač ne bo dosegljivo. Tako da in naša vloga kulturno-ekološkega društva Smet umet, je bila tukaj res izrazito aktivna, tako da postavljamo klančine, postavljamo napise, ki so v brajevi pisavi, kontrastne oznake, da vključujemo pač vse uporabnike, ne glede na njihove potrebe, v javni prostor, v javni govor, pač v kulturno dogajanje tukaj v Mariboru. Mi smo šli ven, torej iz institucije, ven iz hiše, ven in že s tem, da smo se pojavili in smo na različnih področjih, s tem odpiramo, ne, in se stvari pogovarjajo, se pogovarjamo, se vse pogovarja in s tem pomeni, da tudi se odpira in izboljšuje ta pristop, dostop. Namen tega programa je bil ozavestiti javnost, jo opozoriti na pomen vključevanja ljudi s posebnimi potrebami v družbo. Tako so uspešno obrnili novi list in trasirali poti za nadaljnje sodelovanje med različnimi društvi. Hvala za pozornost. Vabljeni k ogledu zadnje, finalne oddaje prihodnjo nedeljo ob 21.